tej hiši za mano se je rodil Jakob Aljaž, in sicer 6. julija 1845. leta. Zelo smo ponosni na Jakoba Aljaža, kajti ne samo, da je bil velik človek, bil je gornik, bil je skladatelj, pesnik, duhovnik, skratka človek mnogih talentov, predvsem pa dobrega srca. Najbolj se ga vsi Slovenci spominjamo po tem, da je 1895. leta za en šiling kupil parcelo na najvišjem vrhu Slovenije, to je na Triglavu, in tam postavil stolp. Stolp, ki je nekako zavetnik planincev in hkrati simbol slovenstva, predvsem pa simbol, na katerega smo vsi Slovenci ponosni, in ne samo Slovenci, delamo na tem, da bi za ta simbol in za simbol slovenstva zvedli vsi, ki v Slovenijo kdarkoli pridejo na obisk.